rekel je, ne? A je v redu? Ja. Boš ki pozdravil mamo? Ti? Živa. Ki pozdravil? Živa, živa. Boš ti ki pozdravil starše? Živa, živa. Boš ti ki pozdravil starše? Dan. Dobar dan. Živa, živa. Kar hote, kar hote, kar gremo. Gremo na delavnico, a ne? Ja, ste najdeli, hiter, bravo. Tle je močvirje, ja? Dan. Se hiter voda najde. Jolo, gremo v Jago. Gremo v Jago? Ja. Kaj boš pa v Jago? Ja, Jolo. Reci poti. Kako gre? Počas pa zihar, ne? Ja, bravo. Bravo, odlično. Kako računite, da boste šla oba noter, ne? Ja, samo noge. Noge tudi, ja, seveda. Vodja. Leva, tu je. Mi imamo levo. Ja, mi imamo dešno. A si druga skupina? Če si druga, imate levo, ja. V spredi gledano, ne? Ej, vse so... A ja, dobro, tista res mogoče malo kriva. Materiala imate dovolj, zagotov. Ok? Te palce mora biti usporedne za stranico, a ne? Kolegi? Sprednjo stranico mora biti usporedno te palce. Sprav, če bo je preveč na položno, vam bo voda noter tekla. Mora biti precej navpično, tako kot so stranice. Pa podre se to, ja? Podre se bo, ne. Reči še naprej. Ja. Lejte, če bi tlele mogoče skupal še mal še skopljte, da se bo not usedlo, a ne? Kar procep. Kar če pohodam? Sam še malo pokopelj, da malo poglobiš noter, da bo v jarku, a veš? Ja. Mogoče še malo tlele spodkopelj, ja. Lari, šta se uniči ta. Kaj pa? Ta se je že odlomila. A se je odlomila, bomo nove rogovile šli iskati. Ja, pa samo. Pa tako uredi, Lari? Odlično, zelo dobro. To se bo zdaj zato... Aj, motor! Tam se tam imamo, rabimo tukaj, a sem tako tukaj nalijepa vse gremete. Ja, ne bo pa tukaj. Ne, bo mokar. Pa smo in tako na tudi vode. A, pazi. To pa se zdaj ne bude. Poglej ti ta brlok. Komu to snemaš? Komu? Za vas, za spomin pa za starše, da bojo videli kako. Črn. A bo zlezel not? Z nogami gremo naprej, z nogami. Greš po doro? Ritensko greš, no se štiri, okrog se obrneš, ti je bo lažji. Ali pa tako? Ja, pa tako, ja, kakor želiš. Ha? Kaj me ti ali? Iže sem za. Ej, Valentin, boš kar ti notbi, ko zalijajo. Ja, tale bivak bomo zalili zdaj z vodo, da preizkusimo
vodotesnost vaše gradnje. Zelo lepo ste se potrudili. Še 2 minute imate do konca, da dokončate. Kako je not? A kakšne lukence vidiš? Daj da probam. Tukaj vidim lukno. Ja, se pa rekel, da na naši strani. A lahko prosim probam? Ja, se bom videl, kje bo voda pretekla. Ja. Zelo dobro, bravo, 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 bravo. Res, zelo lepo ste to naredili. Snemam, kar podrivaš. Lahko snemam? Bi ti snemal? Ja. Lahko? Jaz je ful dobro snemal. Jaz sem hodil na uno šolo za snemanje. Kako smo? Jaz ful dobro snemam. Pa veš, kako sem jaz ful dobro. Stop, pripravljena? Ne. Nista? Ne, ali lahko tja greš, kapal. Gremo. Vi kar zavite. No, to je toliko. Ja, posredite največ. Ja, biš, biš, biš. Po meni gre največ. Nanga kar tako lije v eno mesto. Veš kaj še name? Nanga kar lije v eno mesto. Ni bud samo. Urban! Name še pol. Ja, se boste prišli ven, boste videli. Jaz sem cel mokr. Njemu je tako čisto polilo. Nogro lahko ven? Počakite. Počakite, da se steče vse. Vse napake. O ne. Pa to sem tako neki pol sekunde. To neki sam... Dubela. Neki sekund. Ej, negor, negor hodat, prosim. To sem tako neki sekund držel. Pa to... No, prita ven. 3 ure. Ice. Ice, baby Joe. Vam, glej. Shit. Kaj si pa zdaj rekel? Aj, vem pa ja, neki, kar ne bi smel. Aj. Jo. Ti si kar mokar. Jo, samo. Ne, on. Dej, obrn se. Kdo? Sam jaz mislim, da je on bolj zalit, ja. Jaz? Čakaj. Sam ti si čist premočen, kaj imaš pa tle, poriti. Pa tudi na hlačah. Na hlačah, No, to se tako zlil. Pa njemu tudi. Dejansko je on bolj premočen, kaj on. Kaj? To? To! A ima prav? A se strinjamo? Ostali mentori. Dobra igra. Dobra igra. Jaz bi tebe. Tako, tam so razpršene kapelce, tle je bilo pa kar namočeno konkretno. Se pravi, tekel noter, prav tekel. Dobro. Prepoven, ja? Nima smisla. Pa je to v tlo. Kar najdeš pri me? Sam več... Ajde, lepo nam je. Vreče palce. Lahko na primer to. Ne preče. Še tle imamo življenje. Tukaj se še vam nekaj dal gor. Ne, ulo, ne gledam tu. Ja, polište. Pa ne polište še zdaj, mah prines. Mah pa, mislim, vajem. V igla se vajem. Na, da je rekel še malo. Hvala. Ali imate tuk? Malo nižje. Tukne, ja. Prav, krasno. Močno pritisni dol. S palčko. Ja, se. Noče, da bi gre. Kuk še časa imam? Pa nadoli pobaram. To sploh ni važen, Mark. Kam ti spreza? Kaj ti spreza? Kaj ti spreza?
Ne maram teh, ki si v smone, kaj pa ti? Ja, še sem potrebno distrucije. Zapleza. Marko, bo? Ga specialca našega. Ja, tapni. Super. Še eden. Lega, lega. Noben te ne bo najdel, a? Ne. No, super. Larisa, imam lahko ti jaz tako levejo, da se me ne vidi. A ti bi se tudi zakril? Ja. Ja, lahko. Hvala. Lahko. No, pokaži to, to kamuflažo. Evo ga. Dobar, ne? Ja. Kaj manjka? Skoraj nič, ne? Super. Ja. To so pa moji specialci, ne? Si v majce zločen? Roza, hlače, črna majica je zločena. Vojaška hlača, vojaška majica je zločen. Greš v bazo. Bravo, ena nič, čestitke.
Roza hlača je izločena. Bravo, 1-1, zastavica prije nazaj. Siva rdeča majica izločen. Zeleno rdeče, ja. O, specialc. Ja, prej te je izločil, žal. Črno rdeče majice izločen. Izločen. Jaz sem vas vse izločil. Vse sem izločil, enkrat. Oba dva. Bravo. Majster. Črna majica izločen. Bela majica!
Bela majica. Oba je zločena. Ni rumene majice. Tisti mentor. Bravo, končana 2-1, menjava strani. Ožbej, pokaži se. Kaj se gledam? Ja. Kdo? Že je izločen. Bela majca! Jan ven. Ožbej? Ožbej ven. V kjerem grmovju zra... Ja, ožbej. Ne vem. Kako se boste lotili igre? Bomo, en z eni strani bo, en na levi pa en na desni, tako da, no, ne vidijo oni, kje bomo še nekaj. Ja. Super. Bela majca, šiva! Ven. Andrej v bazo. Črna majca. Ožbej ven.